Zime je konec, tako vremenske kot kripto. In če ste uspeli prehodlat hude čase, zdaj verjetno razmišljate, da ne bi bilo tako grozno si kaj malega privoščit. Nekaj, kar bo malo utišalo vse kolege, ki so vam govorili, da mečete proč denar. Gašper. V tem primeru ni hitrejšega načina za spremeniti vaše kripto prihranke v cash roki kot low coins. Preprosto izbereš trgovino, napišeš, koliko bi rad prodal, nakažeš novce, čakaš par minut na potrditev v udobju tvojega kavča in že je čas za iti po cash. Low coins. Ni lažje variante za spremeniti kripto v gotovino. In video. V bistvu ni dosti zapovedati. Mi je bilo preveč komentarjev za en video in tukaj je drugi del. Uživajte. Zakaj ne gledaš nacionalke? Ker imam dovolj alkoholizma v družini, ne rabim ga gledati še po televiziji. A ti veš, kaj je razlika med dvojino in množino? Ja, da. Množina je smo, ste, so in dvojina je za pedre. Pa brez zamere LGBT skupnosti. Začali izgledaš še boljše. Ha, to so mi že rekli, ja. Da mi koristi vse, kar vse in malo pomaga zakriti tole žalost. Krule, Lepo, da si še ti padel na sponzoriranje. Ja, škoda, da nisem čakal, da od tvoje podpore umrem od lakote. Naredi svoj subreddit, da lahko delamo namesto tebe. Ja, kao, da drugi išče vsebino za moje videe in da meni ni treba. Ne čaki, ti to resno? Kaj naj bi beseda akustični pomenila? To je besedna igra iz okus in akustični. Zgleda je bilo ime flautistični zasedeno. Marko, ne vem, zakaj za sebe misliš, da si nek smešen komik. Ti nisi doben komik, ker se niti enkrat nisem nasmejal niti nič, ko sem poslušal tvoje kao dobre fore. V resnici nimaš pojma, nisi doben komik in si nula, spizdi z YouTube-a, pizda čorava. Ne vem, to je mogoče samo ugibanje, ampak glede na to, da ne znaš napisati besede noben, mogoče ni problem v mojih štosih, ampak si ti malo deumen. Zakva rabiš tuk velik časa za en video? Ker delam še druge stvari v življenju, veš, take, od katerih lahko zaslužim za jest. Ko bojo začeli na blagajnah v trgovini sprejemati število ogledov namesto evrov, takrat se bom lahko mogoče z YouTube-om preživljal full time, prej bolj težko. Oni video ljubezen po domeča prvi del, zakaj ga več ni? Zaradi tega, kar sem rekel v prvo aprilskem videu. Na popu imajo licenco za to serijo in ne smejo pustiti, da se okolje objavlja na YouTube-u. Zato ga sem najši izbrisal, da ne dobim kakšen strajk, pa da se ne zamerim folku na popu. Hej, Pop TV, ful ste cool, vzemite mi za kakšno oddajo kdaj. Ja, jaz bi pa rada šla k frizerki in plačala 12 evrov za striženje namesto 25, samo zato, ker nimam lulčka, pač plačam dvojno. Dober primer roza davka. Zato sem nehala hoditi k frizerki. Win. Bi lahko bilo to zato, ker ko gremo tipi k frizerki, si rabimo samo malo skrajšati frizuro in ko gre punca k frizerki, je to fucking projekt? Ne, bolj logičen odgovor je to, da ženske frizure stanejo več z tega, ker ženske vsi sovražijo, tudi druge ženske. Kako si v videu naredil solze, kaj si se s česno namazal pod očmi? Ne, čebulo. Najprej sem probil samo rezati, da bi začel jokati, ampak ni šlo, tako da potem sem si veke od znotraj namazal s čebulo in je peklo za pop... Tako, čeprav je štos, sem se dejansko jokati začela, pač profi si. Folk, samo što si bil, nisem hotel, da kdo joka. Jočem zdele. Ne, folk, ne jokat, što si bil? Jaz dejansko jokam. Ne. Ne joči za mano, YouTube. Resnično ne zapustim te. Z videi vas bom še naprej zabaval. Da me prišejo, sem se zajbaval. Če nihaš, se grem ubit. Okej, definitivno se ne ubit zaradi mojega kanala, vse bo še cool. Če kdorkoli razmišlja o samomoru, pomislite, potem ko vas več ne bo, od kje bom jaz dobival oglede? Alo, folk, ne bi cebični.
Pobral sem si tvoje najboljše videe in me boli kurac. Jaz jih bom na novo uploadal, pač pička in mater nares kar neki. Ful sem jezen na te kurce. Ajde, Marko, dej naredi še en kanal, začni na novi, zmoreš to, dej, prosim te. Poglej današnji datum. Pač, si me zmedil, haha, povej foro. 1. april. Oh, fuck, kak sem glup. Nisi glup, stari, samo na foro si nasedel. Glej, če ne izgubim občutka za trolenje, ne boš ne prvi, ne zadnji. 1. april. To so edini komentarji, ki sem jih brisal kdaj iz mojih videov, ker so tako glupi. Če si štekal štos, ga ne pokvariti ostalim. Napiši neki, ne vem, imaš moje misli in molitve, isto se je zgodilo mojemu kolegu, ali neki, pač nadaljuj s foro, ne pa jo spojljati ostalim, samo za pokaz, da si marginalno pametnejši od nekih neznancov na internetu. Nobenega ne briga. Ful je smešen, ko se trudi biti resen. Škoda, da samo takrat. Ne morem verjeti, kakšne bedne zakone to delajo, da želijo zbrisati kanal od najboljšega. Kam gre ta svet? Tok sem bila v pričakovanju novega videa, potem pa šok! O moj bog! Lažnivec, zapeljivec! Pa kaj imate na kateri probleme, samo zaradi govora, samo zato, ker pač vam nekaj ne štima v glavi, še ne pomeni, da lahko kar rečete, naj se nauči govoriti. Postavite se v njegovo kožo in si zamislite, kak mu je. Vseeno mi je. Objavljam videe širši javnosti. Vem, da ne bo vsem všeč vse, kar rečem in da se bojo kateri obesili tudi na kaj glupega. Igra, ki se jo lahko grejo dva? WTF je to za slovnice? Kaj pa dvojina? Dvojina lahko pogine v jarku in je noben ne bo pogrešal. Uporabna je približno toliko kot roštilj iz kartona ali pa diploma iz FDV-ja. To je nekaj, kar smo Primorci že zdavnaj dojeli in zdaj samo čakamo, da še vam ostalim potegne. Prestar si za mime, ne štekaš jih. Povedal si že skoraj vse fore, ki jih lahko prevedeš iz angleščine in so bile aktualne v 2016. Crken. Ja, dobil si me. Angleški internet je leta 2016 čisto norel za slovensko glasbo in youtuberi. Očiten copy-paste. Pač, ne premoremo vsi toliko originalnosti kot Reddit Slovenija. O, glej, še en Hrvat je tat frišni jaz. Ja, ne vem, če glih PewDiePie gleda tvoje videe. Ja, ne. Samo naključno uporablja vse stvari, ki jih jaz delam v mojih videih. Čisto naključ je, da potem, ko sem dal jaz ven cringe po domače, je on začel s Cringe Tuesdays, ne? Še pisal sem mu, da me naj neha kopirat in sploh ni poskusil tega zanikat, baraba prokleta švedska. Ne bod pameten, pizda. Kaj, ker ti nisi noben ne sme biti. Dej, poglobi se malo v Ivan Cankar, hlapci, pa nared nekaj o tem. Stari, sam si preberi Cankarja, ne bom jaz delal domačega branja namesto tebe. A si hejter moj? Glej, se norčuješ in nisi okej. Okej? Okej! Ha, lol, mi smo včeraj kurili kres in ta stari so res pili, pa fotelj je čevape in kokos peku. A kar cel kokos, ali kaj? Kako pa ga začiniš, to bi probal? Ajde, že vidimo novega politika. Upam, da ne, je že en komik v politiki preveč. Dva komika. Simon Zajc je bil stand-up komik nekaj časa. Ja, nastopil sem na odru skupaj s trenutnim ministrom za okolje in prostor. Malo še, pa ti bo Kordiš nacionaliziral kanal. Ne mu dajati idej. Kdor misli, da je Marko car, naj lajka njegov video in ne ta komentar ali katerikoli drug like fehterski komentar. Ja, ne boste verjeli, ampak to je možno. Če vam je moj video všeč, ga lahko direktno lajkate. To je res tisto mind-blowing. Otroke učiš, da je Che Guevara morilec. On je bil heroj. Malo si narobe črkoval psihopat. Stali pritisnite like. Pritisnila sem ti dislike. Ha, LP študentka filofaksa. A ja, zdaj si nekaj zajebana, ako pri tebi naročim burger in pomfri, si pa cela sladka, a? LP, Lena. Pa fuck off, a si ti skozi tuk nesramen, daj sebe žal, ne pa skozi drugi najdi za žalt. Mal se umir, ker nič nisi boljši od drugih.
Na kateri koli drug video bi ta komentar razumel, ampak tukaj roastam dejanske masovne morilce. Kakšen nadut kreten, da si mislim, da sem boljši od Stalina. Huda politična propaganda za 12-letnike od mentalnega 12-letnega retarda. Wow, urejeno! Zato si si mogel vzeti čas. Nič nimam proti, če me hejtate v komentarjih, samo poskuste pri tem vsaj biti zabavni. Lepo videti, da imajo tudi bolj preprosti ljudi svojega glasnika. Evo tako! Če ti je 1. maj beden, pa idi v službo, a ja, sej res, sej je nimaš. Ne, res je nimam. V nedeljo popovdne so vsi moji kolegi potrti, ker morajo drugi dan v službo. Jaz se pa sploh ne morem poistovetiti, ker sem cel dan fraj. In ko se pogovarjamo, kdaj si bo kdo vzel dopust, se sploh ne morem vključiti v debato, ker si ne moreš vzeti dopusta od tega, da cele dneve samo uživaš. A ti sploh imaš službo? Ne! Ko me kdo vpraša, kdaj imam čas na pijačo, moram reči kadarkoli, ker nimam dobesedno nobenih obveznosti. Nimam nobenih urnikov, nobenih šefov in ko mi je dolg čas kaj kar delam, lahko grem preprosto delat kaj drugega. Moj life je muka. Marko Žerjal je biden. Wow, a to si se vse sam spomnil? Ja, sonce, mamino! In to je to za ta video. Ne vem, zakaj se tega nikoli prej nisem spomnil, ampak če bi me radi podprli, mi lahko nakažete tudi kakšno kriptovaluto. Mislim, če že fehtam, sem lahko vse pri tem utemeljit. Drugače pa seveda, lajkajte ta video, naročite se na moj kanal, obvezno, če še niste naročeni, in se vidimo v naslednjem videu. Čau!